Ok, bomo kar začeli. Pozdravljeni torej še na zadnjem srečanju v seminarju k stoičnem materializmu. Za tiste, ki niste videli na Facebooku, se naslednjič pol ne bomo dobili. Prejšnji teden sem rekel, da se bomo in da bom povzel na naslednjem srečanju to, o čemer smo govorili zadnje dva oziroma tri mesece, pa da bom vas vprašal, kako se vam je zdelo oziroma kaj bi mi priporočili, da bi spremenil naslednje leto. Kaj ni bilo tako zanimivo, kaj je bilo, česa bi radi več, česa manj, ampak v luči tega, da so posnetki vseh srečanj na internetu in da lahko tam pogledate za nazaj kakšna srečanja, če se jih ne spomnite ali pa če ste manjkali in pa v luči dejstva, da je Sašo Furlan, kolega iz IDŠ-a, danes začel s svojim seminarjem o teorijah fetišizma, in da torej naslednjič že oni zares začnejo. Jaz mislim, da je boljš, če pač vas ne mučam še naslednjič z svojim povzetkom tega, kar ste zdaj tako že poslušali tri mesece in kot sem rekel, če vas to zanima, greste pogledati na internet. Če imate pa naslednjič čas, itkem pa priporočam, da greste na Sašov seminar, ki je tudi ki bo tudi zelo dober in relevanten. Tako da danes je torej še zadnje srečanje, naslednjič se ne dobimo. Ja. In danes bomo govorili, danes bomo imeli še zadnjo vsebinsko razpravo, torej o problemu tako imenovanih srednjih razredov oziroma srednjega razreda, kako bolj natančno, kako umestiti srednji razred v to teorijo razreda, marksovsko teorijo razreda, o kateri smo zdaj govorili dve srečanji, na prejšnjem srečanju smo jo primerjali z Vebrovsko. In nekaj na začetku omenim še to, da danes bomo imeli izjemno kratko srečanje, verjetno ne bo daljše vse skupaj kot pol ure, tako da to je preprosto zato, ker na eni strani ni toliko veliko zanimivega povedati o problemu srednjih razredov, na drugi strani pa je sicer kar nekaj materijala, sploh marksističnega materijala o srednjih razredih, predvsem Eric Colin Wright je o tem pisal, praktično celo življenje, vseh 40 let se je in se še vedno ukvarjal z problemom srednjih razredov oziroma protislovnih razrednih položajev, kot jim je on rekel. Ampak velik teh njegovih knjig in razprav, ki so se dogajale okoli njegove knjige oziroma njegovih knjig, so tudi, če so zanimive, so zelo, zelo tehnične in veliko zadja rabijo, da čist razumemo, zakaj so sploh relevantne. Tako da jaz mislim, da je brez veze, da bi šli v razprave Erika Olina Wrighta, ki so drugač zelo pomembne za marksizem in sem poskušal to srečanje pripraviti na nekoliko drugačen način, na način, ki zaobide Wrighta in ki gre kar direktno k problemu. Oziroma, najprej bom povedal, kako je Polancas, Nikos Polancas, še en slaven marksist, ki se je ukvarjal s problemom srednjih razredov, kaj je on povedal o srednjih razredih, kako jih je on poskušal umestiti v takšno teorijo razreda, ki poudarja oziroma temelji na izkoriščanju. Pokazal bom, zakaj je Polancasova teorija oziroma Polancasov poskus razmišljanja o srednjih razredih problematičen, potem šel pa kar direktno k vprašanju in odgovoru, torej vprašanju, kako bi jaz umestil srednje razrede v takšno teorijo razreda, o kateri smo govorili na prejšnjih dveh srečanjih in zakaj točno na takšen način in to bo pravzaprav vse, kar bomo danes povedali. Tako da v roku 20 minut mislim, da moramo zaključiti. Dobro, na hitro sam povzamem, kaj smo povedali prejšnjič. Govorili smo o Vebrovski teoriji razreda, tako o Vebrovi teoriji razreda kot o neo-Vebrovskih teorijah razreda, predvsem o Giddensovi. In ugotovili smo, da Vebrovska in neo-Vebrovska teorija, ki temelji na dohodkovnih neenakostih oziroma na tržnih situacijah, ni najbolj primerna niti analitično, niti empirično za preučevanje kapitalizma ali pa konc konca tudi za preučevanje predkapitalističnih družb, kar Vebrovci sami priznavajo v tem drugem primeru. Rekli smo tudi v luči tega, da v luči te ugotovitve, da je smiselno kakršnokoli teorijo razreda utemeliti na kategoriji izkoriščanja, torej na kategoriji oziroma dejstvu prisilnega črpanja presežnega produkta iz neposrednih producentov in da pa temu lahko potem, ko konkretiziramo to abstraktno teorijo, ko konkretno empirično preučujemo razredne odnose v posameznih družbah, da temu seveda dodamo lahko potem dohodkovne neenakosti oziroma dohodkovne diferenciale. Torej, gotovo je naiven
kakršen koli očitek Webrovcem, da so dohodkovne neenakosti nekaj čist nepomembnega za razredno analizo. Ne. Sicer niso temeljnega pomena, kot pravijo Webrovci, ampak gotovo so pa neka dobra dopolnitev oziroma neki, k čimur se je smiselno vzret na nižjih ravneh splošnosti. No in videli smo tudi, da ta Webrovski pojem statusa oziroma statusnih skupin ali pa ideološke oblasti, to so vse tri iste reči, ni primeren, kljub temu, kaj pravi Weber, ni primeren za preučevanje družbene razslojenosti niti v predkapitalističnih družbah, niti v kapitalističnih družbah. Kot sem rekel, Weber sam dejansko v svojih empiričnih študijah skoraj nikoli ni uporabljal pojma statusa in statusnih skupin, hkrati so pa tudi s tem pojmom povezani nekateri analitični problemi in dileme, kot je ta, da, kot sem jo izpostavil prejšnjič, da moramo sprejeti metodološki holizem, če hočemo obravnavati ideološko oblast kot avtonomen ver oblasti oziroma razslojenosti. No, danes, kot sem omenil, bomo pa govorili o problemu tako imenovanega srednjega razreda. Govorili bomo predvsem o tem, kako umestiti takšne družbene skupine, kot so menedžeri, nadzorniški delavci pa plačani profesionalci, kako umestiti te družbene skupine v našo teorijo razreda. Kot sem rekel, na začetku bom najprej predstavil Polancasov poskus, potem bom pa ga bom kritiziral, potem bom šel pa še k svojemu, ki ni nič zelo ezoteričnega ali pa magičnega, kot boste videli, je, vsaj po mojem mnenju, no, ta problem srednjih razredov dokaj enostavno razrešljiv, vsaj na najvišji ravni splošnosti. Ok, preden začnem s Polancasom, preden povem, kako se je k temu problemu približil Polancas in zakaj se meni zdi, da ni uspešno razrešil problema srednjih razredov, moram omeniti dve splošni opombi oziroma pripombi. To sem že večkrat skozi srečanja omenil in poudaril, ampak mislim, da je smiselno, ko govorimo o razredih in o sploh o srednjih razredih in o politični ideologiji, sploh o povezavi med razrednim položajem akterja na eni strani in njegovo politično ideologijo ali pa političnim delovanjem na drugi, da moram te dve točki ponoviti. Prva opomba je, da mislim, da preden se začnemo resno pogovarjati o razredni teoriji ali pa preden se začnemo resno pogovarjati o problemu tako imenovanih srednjih razredov, se moramo strinjati, da materialne okoliščine, v katere so vpeti akteri, z materialnimi okoliščinami mislim družbene strukture, materialne interese, pa recimo še življenjske situacije in dejanske izkušnje, ki jih imajo akteri, te materialne okoliščine se moramo strinjati, da nikoli ne morejo mehanično določati, nikoli ne morejo enosmerno določati zavesti in delovanja akterjev. Z drugimi besedami strinjati se moramo, da ne smemo pričakovati, da bomo lahko na podlagi kakršnekoli teorije razreda ali pa teorije katerihkoli drugih družbenih odnosov oziroma družbenih struktur direktno sklepali o politični zavesti ali pa da bomo lahko direktno sklepali o političnem delovanju različnih človeških akterjev. Tisti marksisti, ki poudarjajo ali pa bolj kaj poudarjajo, ki trdijo, da če je na primer nekdo podvržen sistematičnemu izkoriščanju, sistematični izkušnji izkoriščanja, da more ta človek nujno slej kot prej postati bolj ali manj militanten socialističen revolucionar, se zelo hudo motijo. Nobene nujnosti ni, da če je nekdo vpet v kakršnekoli strukturne odnose, na primer v razredne odnose, da bo nujno pršel slej kot prej do točno enega tipa zavesti ali pa do točno enega tipa političnega delovanja, na primer do socialističnega ali pa do revolucionarnega. Ko govorimo o povezavi med strukturo oziroma odnosom in akterjem, ki je vpet v ta odnos oziroma v to strukturo, moramo vedno govoriti o pogojevanju, ne o določanju. To pa pomeni, da lahko govorimo samo o verjetnostih, ne moramo govoriti o nujnostih. Verjetno je, da če je nekdo podvržen sistematičnemu izkoriščanju, torej prisilnemu črpanju presežnega produkta iz njega ali pa nje, verjetno je, da se bo ravnal na nek način. Ampak ni pa to nujno. O nujnosti in o določanju, namesto verjetnosti in pogojevanju, bi lahko govorili samo, če bi sprejeli metodološki holizem, ki pa ga nismo oziroma smo ga večkrat tekom seminarja kritizirali.
Samo če bi mislili, da so ljudje pasivni produkti njihovih okoliščin, naprimer družbenih struktur ali pa vladajočih norm in ideologij, bi lahko rekli, bi lahko neposredno sklepali na podlagi razrednega statusa oziroma strukturnega položaja nekoga o njegovem ali pa njenem političnem delovanju oziroma politični zavesti. Ker ljudje niso pasivni produkti svojih okoliščin, nikoli ne moremo neposredno, enosmerno in mehanično sklepati o tem, kako se bojo ljudje ravnali. Zato so se tako velikrat marksisti, na primer, motili oziroma so bili razočarani, ko so vnaprej sklepali, da bojo delavci, ker so podvrženi izkoriščanju, nujno revolucionarno nagnjeni, da bojo nujno socialistično nagnjeni, potem so pa znova in znova zadnjih 150 let ali pa še več ugotavljali, da so delavci običajno zelo reformistično ali pa celo konzervativno nagnjeni. Ne pa tako, kot bi marksisti pričakovali. To je torej prva opomba. Ne moramo, nobenega mehaničnega določanja ni, nobenega enosmernega določanja ni. No, druga opomba, in ta je tudi pomembna za razpravo o teoriji razreda ali pa kakršnikoli drugi teoriji družbenih odnosov in struktur. Druga opomba je pa, da moramo že vnaprej vedeti, da ljudje nikoli niso vpeti v samo en tip družbenih odnosov ali pa družbenih struktur. To pomeni z drugimi besedami, da ljudje ne izkušajo samo ene vrste izkušenj, pa nimajo samo enega interesa. Preprosto ne drži, kot so spet velikrat trdili marksisti, da so delavci samo delavci. Torej, da ko govorimo o delavcih, govorimo o ljudeh, ki izkušajo samo izkušnje izkoriščanja. Delavci so umeščeni v zelo velik družbenih odnosov, ne samo v razredne odnose. Imajo zelo velik interesov, nimajo samo razrednih interesov. In tudi, ko govorimo o razrednih interesih, nimajo samo enega razrednega interesa, ampak več razrednih interesov. Delavci med seboj tekmujejo na trgu delovne sile. Delavci se upirajo izkoriščanju kapitalista in tako naprej. Delavci nimajo samo enega interesa. No in to spet pomeni, to, da nimajo samo enega interesa, to, da niso vpeti samo v en tip družbenih struktur ali pa družbenih odnosov, spet pomeni, da ne moramo sklepati o njihovi politični ideologiji, o njihovi politični zavesti, o njihovem političnem delovanju samo na podlagi, na primer, razrednih odnosov ali pa samo na podlagi enega izmed mnogih interesov, ki jih imajo. Zdaj, ne me narobe razumeti, gotovo so razredni odnosi zelo pomembni, gotovo zelo močno vplivajo na politično ideologijo in na delovanje delavcev, konec koncev že zato, ker je izkušnja izkoriščanja, kot smo večkrat povedali, izkušnja izkoriščanja, ki nastane v teh razrednih odnosih, sistematična, ne more kar iti stran. Izkušnja izkoriščanja je vse prisotna in pa jasno, ker frustrira nekatere osnovne univerzalne človeške potrebe, ki jih ne more prikriti vsaj ne popolnoma nobena ideologija. Ampak ni pa to edina plat življenja delavcev. Torej to, da izkušajo sistematično izkoriščanje, ki frustrira njihove osnovne človeške potrebe. To je gotovo pomembna plat, ampak ni pa edina plat. Zato ne moramo reči, da je delavski razred nekakšen homogen monolit, torej da so vsi delavci praktično enaki, da imajo vsi delavci samo en interes, na primer interes za socializem. To na žalost preprosto ne drži. In ko enkrat priznamo to, torej, da nimajo vsi delavci samo enega interesa, da niso vsi delavci enaki ali pa da niso vsi delavci samo pasivni produkt razrednih odnosov, v katere so vpeti, potem kar naenkrat postane jasno, zakaj se tako malkrat revolucija zgodi, zakaj so tako velikokrat delavci seksisti ali pa homofobi ali pa zakaj tako velikokrat delavci implicitno zagovarjajo kapitalizem, če tudi se zelo dobro zavedajo, da so izkoriščeni in da nekaj ni v redu s kapitalizmom. Ok, če se strinjamo glede teh dveh začetnih preliminarnih točk oziroma opomb, torej glede tega, da na eni strani družbeni odnosi ne določajo, ampak samo pogojujejo zavest ljudi, pa glede tega, da ne obstaja samo en tip družbenih odnosov, na primer samo razredni odnosi, pol gremo lahko naprej k Poulancesu. Zdaj, vprašanje, ki je zanimivo, ali pa niz vprašanj, ki je zanimiv z ozirom na srednji razred, je, zakaj so tako imenovani srednji razredi tako zelo problematični za marksizem? Ali pa zakaj imamo občutek, da so oziroma da skupine ljudi, kot so že prej omenjeni menedžeri ali pa nadzorniški delavci ali pa profesionalni delavci, zakaj imamo občutek, da so te skupine ljudi nekje vmes med pravimi delavci pa na drugi strani
kapitalisti. Zakaj mislimo, da menedžeri, nadzorniški delavci, profesionalni delavci in še kdo bi se našel, zakaj mislimo, da niso niti izkoriščevalci, niti izkoriščeni, ampak neki vmes, kot bi rekel Eric Olin Wright, da so pripadniki protislovnega razrednega položaja. Jaz mislim, da delno to verjamemo ali pa delno imamo takšen občutek, verjeten zato, ker so marksisti sami pogosto tem skupinam rekli mala buržoazija ali pa srednji razred, delno imamo pa tak občutek zato, ker jim jasno mainstream sociologi pa novinari pa tudi laiki pravijo običajno srednji razred, manjkrat mala buržoazija. No in jaz mislim, da tako prvi, kot tudi drugi, torej tako marksisti, kot mainstream sociologi, novinari in laiki, da tako mislijo, da imajo takšen občutek, zaradi tega, ker definirajo razrede, vsaj implicitno, če že ne izrecno, definirajo razrede na podlagi, o tem smo veliko govorili, dohodkovnih diferencialov, na podlagi življenjskih stilov, na podlagi tržnih situacij, na podlagi distribucije in konzumpcije dobrin in podobno. Namreč, če sta dohodkovna neenakost ali pa dohodek na splošno, pa življenjski stil podlaga, če sta temelj za razred in razredne odnose, pol jasno drži, da obstajajo mnogi umestni sloji med na eni strani bogatimi kapitalisti in na drugi strani obuboženimi delavci. Ne? Pomislite, tako je običajno, so razredi predstavljeni. Razrede razločujemo na podlagi tega, koliko veliko ima nekdo denarja in potem rečemo bogatejši sloji in revnejši sloji. Če imamo res takšno, če držimo k takšni definiciji ali pa teoriji razredov, potem ni čudno, da velik del, če ne celo prevladujoč del, takšne stratifikacijske strukture zasedajo tako imenovani umestni sloji ali pa srednji razredi. Ne malo kateri sociolog danes bi rekel, da je oblika razredne strukture v zahodnih kapitalističnih družbah ne piramidalna, na vrhu 1% bogatih kapitalistov, na dnu cela množica revnih oboženih delavcev, ampak bi rekel, da ima bolj kot obliko piramide, razredna struktura obliko jajca. Zgori kar nekaj bogatih ljudi, spodaj ne toliko velik revnih ljudi, vmes pa je največji sloj teh srednjih razredov, na pol bogatih, na pol revnih ljudi. No, kakorkoli že, kot sem obljubil na začetku, dajmo pogledati, kaj je Nikos Polancas, eden bolj notoričnih marksistov v zvezi z srednjimi razredi, pravi o teh umestnih slojih oziroma srednjih razredih. Polancas je sicer napisal več knjig o srednjih razredih in je tudi menjal svoje nazore, ampak tisto, kar je znano ali pa kar je imelo vpliv, ko govorimo o Polancasu, kar je imelo vpliv na druge marksiste in tudi na zunaj marksistična področja v sociologiji, je tista Polancasova teorija, ki, ali pa mogoče dajmo drugače začeti. Polancas, ena od Polancasovih teorij razreda, mogoče ta najbolj vplivna, ta, ki je imela največji vpliv tako na marksiste kot na sociologe, ki niso ravno najbolj naklonjeni marksizmu, je teorija razreda, za katero on pravi, da izkoriščanje, da temelji na izkoriščanju in da kljub temu, da temelji na izkoriščanju, prepozna umestne sloje. Polancas pravi, da je izkoriščanje smiselno razumeti ne kot, kot smo mi rekli, prisilno črpanje presežnega produkta nasploh, ampak da je izkoriščanje smiselno razumeti kot na bolj ozak način, torej da je izkoriščanje smiselno razumeti kot črpanje presežne vrednosti. Ne kot prisilno črpanje presežnega produkta ali pa presežnega dela, ampak kot prisilno črpanje presežne vrednosti. Ne samo to. Polanca spravi, da celo črpanje presežne vrednosti, da je celo črpanje presežne vrednosti smiselno definirati na zelo ozek način in to je kot produkcijo, kapitalistično produkcijo materialnih dobrin. Torej ne kot kapitalistično produkcijo nasploh, kot je običajno, torej produkcijo, ki vključuje poleg dobrin, materialnih otipljivih dobrin tudi manj otipljive storitve, ampak predvsem kot kapitalistično produkcijo materialnih dobrin.
Torej, če ponovim, Polanca spravi, moja teorija razreda temelji na kategoriji izkoriščenja, tako kot naj bi naša, potem pa nadaljuje, kategorija izkoriščenja ni črpanje presežnega produkta, ampak je črpanje presežne vrednosti. In kaj je črpanje presežne vrednosti, oziroma kaj je presežna vrednost, ki se črpa? Presežna vrednost nastane, oziroma jo proizvajajo tisti delavci, ki na kapitalističen način proizvajajo materialne dobrine. Torej, tisti delavci, ne tisti delavci, ki proizvajajo storitve, ampak tisti delavci, ki otipljive materialne dobrine v kontekstu tržne konkurence proizvajajo. In oboje je zelo problematično. Tako dejstvo, da razume Polanca z izkoriščanje ne kot črpanje presežnega produkta, ampak kot črpanje presežne vrednosti, to je problematično, in problematično je tudi, da razume presežno vrednost samo kot nekaj, kar nastane v tistih kapitalističnih produkcijskih obratih, kjer se proizvajajo otipljive materialne dobrine. Gremo zdaj skozi to. Če definiramo, prvič, če definiramo izkoriščanje kot Polanca, torej kot črpanje presežne vrednosti namesto kot črpanje preseženega dela nasploh, se že tukaj dvojno omejimo. Omejimo se zelo podobno kot Webrovci. To je, presežna vrednost jasno ne obstaja nikjer drugje razen v kapitalizmu, kar takoj pomeni, da naša teorija razreda, ki temelji na tem pojmu oziroma kategoriji presežne vrednosti, je primerna samo za kapitalizem. Samo kjer presežna vrednost obstaja v kapitalizmu, lahko uporabljamo to našo teorijo razreda, ki temelji na tem pojmu presežne vrednosti. To je prvi problem znotraj te prve točke. Ampak drugi problem je pa, da se tudi po nepotrebnem omejimo znotraj kapitalizma samo na delavce, ki delajo v kapitalističnem produkcijskem procesu, namesto na delavce, ki pač delajo v kakršnem koli produkcijskem procesu. Namreč to bi pomenilo, če bi se omejili samo na tiste delavce, ki delajo v torej, če se omejimo samo na tiste delavce, ki delajo v kapitalističnem procesu, to pomeni, da naprimer množica delavcev iz javnega sektorja v kapitalizmu, ne v predkapitalističnih družbah, v kapitalizmu ni izkoriščenih. Torej, celo mnoštvo delavcev iz javnega sektorja, samo zaradi tega, ker ne delajo v kapitalističnem produkcijskem obratu, javni sektor namreč ni pod pritiskom tržne konkurence, ne more biti izkoriščen. Zato je zelo problematično. Polanca bi celo rekel, da so ti javnosektorski delavci, ki torej ne delajo v kapitalističnem produkcijskem obratu, da so mala buržoazija, da so srednji razred, da niso pravi delavci, da niso tisti, ki čutijo izkoriščanje oziroma nad katerimi se izvaja izkoriščanje. No, ampak drugi problem z Polancasom je pa, da on potem še samo črpanje presežne vrednosti, ki je, kot pravim, že to, da se omeji na črpanje presežne vrednosti, je zelo oskogledno, ampak potem pa še ta oskoglednost, črpanje presežne vrednosti, postane dodatno oskogledna. Namreč, Polancas zelo nenavadno črpanje presežne vrednosti oziroma presežno vrednost definira kot bi jo definiral Adam Smith, ne kot bi jo definiral Marx. Kot sem že omenil na začetku, Polanca trdi, da samo delavci, ki proizvajajo otipljive materialne dobrine, stvari, ki so utelešene v otipljivih produktih, proizvajajo presežno vrednost. In to je, kot pravim, smitovska definicija vrednosti. Namreč delavci, ki proizvajajo storitve, po Polancasu, tako kot po Smithu, ne proizvajajo vrednosti in ne proizvajajo presežne vrednosti. In to pomeni, da so po Polancasu ne samo javnosektorski delavci, mala buržoazija ali pa srednji razred, ampak so hkrati celo kapitalistični delavci, torej tisti delavci, ki so vpeti v kapitalistični produkcijski proces v tako imenovani realni sektor ali pa privatni sektor, ukolikor proizvajajo storitve, ne materialnih dobrin, so tudi oni srednji razred oziroma mala buržoazija. Ampak to je spet zelo problematično. Namreč presežno vrednost, sodeč po Marksovi teoriji vrednosti, iz katere Polancas izhaja, proizvaja kdorkoli, katerkoli delavc proizvaja presežno vrednost, torej
ne glede na to, a ta delavc proizvaja materialne dobrine, ne glede na to, a ta delavc proizvaja storitve, torej nematerialne storitve, dokler je to delavc, torej dokler je to nekdo, ki je vpet v tržno konkurenco v kapitalističnem produkcijskem procesu, proizvaja presežno vrednost. To pomeni, da seveda drži, da javnosektorski delavci ne proizvajajo presežne vrednosti v tem marksovskem smislu, namreč javnosektorski delavci niso zaposleni v kapitalističnem obratu, vsaj običajno niso podvrženi tržni konkurenci, njihovi produkti niso vpeti v procese tržne konkurence, ampak gotovo pa lahko rečemo, da presežno vrednost proizvajajo vsi delavci v realnem sektorju oziroma vsi delavci v privatnem sektorju, ne glede na to, a proizvajajo otipljive materialne dobrine ali proizvajajo neotipljive storitve. Tako da tudi, če bi se strinjali s Polancasom, pa ni nobenega razloga, da se z njim strinjamo, da je izkoriščanje zelo osko, zelo ozek proces, torej izkoriščanje je zgolj črpanje presežne vrednosti, to nikakor ne pomeni, kot trdi Polancas, da kar naenkrat delavci, ki ne proizvajajo materialnih otipljivih dobrin, ne proizvajajo presežne vrednosti in da zato niso izkoriščeni. Gotovo so, celo pod to Polancasovo definicijo izkoriščanja, izkoriščanje kot črpanje presežne vrednosti, izkoriščeni tako storitveni kot bolj klasični industrijski delavci. No, ampak, kot sem rekel, itak sploh ni razloga, da bi sprejel Polancasovo definicijo izkoriščanja. Nobenega razloga ni, da tako oskogledno definiramo izkoriščanje kot zgolj črpanje presežne vrednosti. Izkoriščanje je črpanje presežnega dela, kakršnokoli obliko že to delo privzame. A privzame obliko vrednosti ali ne, to ni važno. Glavno je, da je proizvedeno, da je presežno in da se ga črpa na prisilen način. Ok, če zelo na hitro to ponovim, potem pa gremo še k zadnjem delu, sem rekel, da bomo danes kratki, k zadnjem delu predavanja, torej kako bi pa jaz umestil srednje razrede v to našo teorijo razreda, bi rekel takole. Polancas najprej definira veliko preveč ozko sam proces izkoriščanja. Samo izkoriščanje definira veliko preveč ozko. Izkoriščanje je po njem, kot sem zdaj že večkrat ponovil, samo črpanje presežne vrednosti, ne črpanje presežnega dela. Hkrati pa še preveč ozko definira to samo črpanje presežne vrednosti. Pravi namreč, da presežno vrednost proizvajajo samo industrijski delavci, torej delavci, ki proizvajajo otipljive materialne dobrine, ne pa tudi storitveni delavci. No in zaradi te dvojne napake so po Polancasu pravi delavci samo modrovratniški, ti klasični, industrijski, tovarniški delavci, za katere lahko zelo nekritično oziroma neproblematično priznamo, da jih danes ni ogromno, vsaj na razvitem zahodu jih ni toliko, kolikor relativno gledano, jih ni toliko, kolikor jih je bilo nekoč. No ampak za Polancasa je delavski razred izjemno mehen in se vedno bolj krči, vsaj na zahodu, kjer recimo, da industrije ni več toliko, kot je bilo včasih, ker se je preselila na globalni jug. No in doda temu, da vsi drugi delavci, ne bi smeli niti reči, po Polancasu reči delavci, vsi drugi, torej storitveni delavci, javnosektorski delavci in tako naprej, to so pa po njem mala buržoazija oziroma srednji razred. Torej praktično vsi belovratniški delavci so po njem mala buržoazija oziroma srednji razred. To torej glede Polancasa. Zdaj, v nasprotju s Polancasom bi pa, kot sem tudi že večkrat namignil in ponovil, bi jaz rekel, da je izkoriščanje, spomnite se dveh tednov nazaj, izkoriščanje jasno ključni kriterij za določanje razredne pripadnosti, je tisto, na čemer je smiselno utemeliti teorijo razreda, ampak izkoriščanje, bi jaz dodal, se nanaša na kakršnokoli črpanje presežnega dela. Ne glede na to, kakšno obliko privzame presežno delo, je, ukolikor se črpa, to izkoriščanje. V kapitalizmu marsikateri del presežnega dela privzame obliko presežne vrednosti, marsikateri del je ne, v predkapitalističnih družbah pa noben del presežnega dela ne privzame oblike presežne vrednosti. Ni važno. Za izkoriščanje gre v vseh primerih. To pomeni jasno, da so izkoriščeni tako tisti delavci, ki spadajo v javni sektor, kot tisti, ki spadajo v privatni sektor. Vprašanje je samo, a se iz njih res črpa presežno delo, a se iz njih res črpa na prisilen način presežni
produkt. Hkrati pa to pomeni, da so izkoriščeni lahko tako nematerialni, tako materialni industrijski delavci, kot tudi bolj storitveni, neindustrijski, postindustrijski ali pa kakor že kol hočete delavci. Ni važen skratka, a je produkt tvojega dela materialna dobrina ali storitev, v obeh primerih si lahko izkoriščen. Ok, zdaj jaz predlagam na podlagi tega, kar sem ravno kar povedal, da razvrstimo oziroma da umestimo različne skupine ljudi, za katere običajno tako marksisti, naprimer Polancas, kot tudi weberovski sociologi, novinari in laiki pravijo, da so srednji razred ali pa mala buržuazija, da jih umestimo v našo razredno teorijo ali pa razredno strukturo, tako da se vprašamo, a so te skupine ljudi, menedžeri, nadzorniki, plačani profesionalci, a so ti ljudje nekdo, ki vrši izkoriščanje, ali so nekdo, ki prejema izkoriščanje? Torej, a so izkoriščevalci, ali so izkoriščani? To bo tisti kriterij, na podlagi katerega se bomo odločali, kam spadajo. A spadajo v kapitalistični razred, a spadajo v delovski razred, a spadajo v kakšen drug razred, naprimer srednji razred. A so menedžeri izkoriščevalci, a so nadzorniški delavci izkoriščevalci, a so profesionalni delavci izkoriščevalci, oziroma obratno, a so izkoriščani, to je tisto, kar bo odločal. No, pejmo zdaj kar k vsaki od teh skupin posebej. Glede menedžerjev, tako više teh visok, tako imenovanih visokih kot nizkih menedžerjev, jaz mislim, da ni nobene zelo hude dileme. Menedžeri so običajno namestniki kapitalistov v smislu, da sami koordinirajo produkcijski proces in da sami koordinirajo delavce ali pa da to nalogo koordiniranja produkcijskega procesa in delavcev delegirajo nekomu drugemu, naprimer nadzorniškim delavcem. Iz tega sledi, da menedžeri gotovo sami ne izkušajo izkušnje izkoriščanja. Ravno obratno, menedžeri sami običajno izkoriščajo druge ljudi. To pomeni, da lahko menedžerje brez hudega razmisleka uvrstimo v kapitalistični razred, blizu klasičnih kapitalistov ali pa rečemo temu običajnih kapitalistov. Njihovi materialni interesi, konec koncev, torej materialni interesi menedžerjev, tako visokih kot nizkih menedžerjev, bojo zelo blizu materialnih interesov kapitalistov ali bojo pa celo marsikdaj sovpadali povsem z materialnimi interesi kapitalistov. Konec koncev, predstavljate si mogoče tako. Menedžeri niso nič drugega kot formalni, torej ne de facto, ampak formalni namestniki kapitalistov. Menedžeri običajno upravljajo z imetjem kapitalistov, torej je pripisano formalno gledano na njih, ampak je pa res, da seveda, če menedžer dela z imetjem kapitalista nekaj, kar kapitalistu ni všeč, ga kapitalist lahko odpusti. To je tisto zrno resnice, ko kdo govori o menedžerjih, ne kot o kapitalističnem razredu, kot pripadniki kapitalističnega razreda, ampak pripadnikih nekega bolj višjega srednjega razreda. Gotovo je res, da menedžeri niso tako avtonomni kot kapitalisti. Pač de facto kapitalisti odločajo o vsem. Menedžeri ne popolnoma o vsem, še vedno so podrejeni kapitalistom, ampak v okviru tega, kar kapitalisti, v okviru interesov kapitalistov, v okviru tega, kar bi kapitalisti pričakovali od svojih menedžerjev, da delajo, lahko menedžeri delajo karkoli in bolj pomembno, v tem okviru menedžeri na sistematični vsakdani ravni ne izkušajo te prisile, osebne prisile in črpanja presežnega produkta. Torej, ne izkušajo izkoriščanja. Kapitalisti ne izkoriščajo menedžerjev. In ravno obratno, menedžeri so tista maska, ki v imenu kapitalista izkorišča ostale delavce. Tako da tukaj mislim, da res ni nobenega problema. Edino, kar lahko rečemo je, kar lahko dodamo je, da so menedžeri mogoče notranje diferencirani. Torej, menedžeri in kapitalisti imajo lahko znotraj kapitalističnega razreda nekoliko drugačne materialne interese, običajno imajo zelo podobne, nekoliko drugačne življenjske stile in nekoliko drugačne dohodke, ampak to ne pomeni, da bi menedžerje ven iz kapitalističnega razreda vzeli in jih dali v nek drug razred. Pač moramo priznati, tako kot smo prej priznali, da je delavski razred notranje diferenciran, da so delavci med seboj različni, da imajo različne življenjske stile, moramo priznati, da imajo seveda tudi menedžeri in kapitalisti, torej tisti akteri, ki prebivajo v kapitalističnem razredu. Glede nadzorniških delavcev je situacija dost podobna.
Nadzorniki so, vsaj običajno, tisti akteri, ki skrbijo, da delavci delajo dovolj produktivno, da izvršujejo ukaze, ki jim jih nadzorniki dajejo in pa jasno, da produkcijski proces nasplošno poteka tako, kot je bilo načrtovano, tako kot so ga načrtovali kapitalisti oziroma menedžeri, še ne celo nadzorniki sami. Mnogokrat nadzorniki sami prek posvetovanja z menedžeri in kapitalisti načrtujejo produkcijski proces. Nadzorniški delavci torej niso običajno podvrženi nobeni, tako kot menedžeri, nobeni otepljivi stopnji izkoriščanja, nobenemu prisilnemu črpanju presežnega produkta, ampak ravno obratno, sami so zopet, podobno kot menedžeri, tista maska, tist proksi, ki izvršuje izkoriščanje nad drugimi, ki tera delavce, da delajo hitrej, da delajo dovolj učinkovito, da delajo dlje, da ne spijo na šihtu in podobno. Nadzorniki so konec koncev večino v običajnih primerih, v primerih večjih podjetjih, so konec koncev člani menedžmenta. Nadzorniki sedijo za isto mizo kot menedžeri in kapitalisti in sami tudi, torej nadzorniki, običajno ne upravljajo nobenega izrecnega dela v produkcijskem procesu. Torej niso na isti ravni kot tisti delavci, ki jih oni nadzorujejo. To pomeni, da so nadzorniki, vsaj po mojem mnenju, običajno del kapitalističnega razreda. Je pa spet res, kot sem prej omenil za menedžerje, da med njimi, torej med nadzorniki, kapitalisti pa menedžeri, temi tremi družbenimi skupinami, ki prebivajo v istem razredu, v kapitalističnem razredu, jasno, znotraj tega razreda obstajajo nekatere druge razlike, dohodkovne, življenjsko-stilne in podobne razlike. Ampak to velja, kot sem že omenil, tudi za različne delavce znotraj delavskega razreda. To ni dovolj, torej to ni dovolj, da bi kogarkoli v kakšen drug razred premestili. Ok, to glede menedžerjev in to glede nadzornikov. Pa imamo pa še plačane profesionalce, oziroma plačane profesionalne delavce. Plačani profesionalni delavci so, kdo spoh so, kdo je ta sloj delavcev? Plačani profesionalni delavci so, vsaj po moji definiciji, in to je dost common sense, mainstream definicija, so najvišje specializirani delavci, ki jih je ravno zaradi visoke stopnje specializacije relativno mal in so zaradi tega relativno težko nadomestljivi. Takšni profesionalni delavci so mnogi, ampak ne vsi, mnogi odvetniki, mnogi zdravniki, mnogi akademiki, mnogi inženjeri in podobno. Ne vsi, ampak marsikateri, rečemo temu, višji sloj odvetnikov, inženjerjev in podobno. Kaj je tako značilno za te delavce? Zakaj bi jih sploh obravnavali kot ločen razred ali pa ločen sloj? Ali pa kako bi se odločali, kaj je tisti kriterij, na podlagi katerega bi se odločali, kam spadajo? Za vse te delavce jaz mislim, da je značilno, vsaj običajno, da imajo v času gospodarske rasti, če ne v času tudi v času gospodarske krize, zelo visoko, res izjemno visoko mero osebne avtonomije in pa materialne dobrobiti, gledano relativno na druge delavce, v produkcijskem procesu. Z drugimi besedami, vsaj v času gospodarske rasti, v času prosperitete, v času ekonomskega razcveta, so ti najvišji sloji, najbolj specializirani sloji odvetnikov, akademikov in podobnih poklicev so močno, zelo močno, ne popolnoma, ampak zelo močno izuzeti iz procesa izkoriščanja, zelo močno se izuzeti iz procesov konkurence na trgu delovne sile. Ni se jim treba, ker so tako nenadomestljivi zaradi svoje visoke specializiranosti, se jim ni treba tako hudo biti, da jih bodo nadomestili delavci ali pa da jih bodo enostavno odpustili, kot se to bojijo ostali delavci. In zdaj, jaz mislim, da zaradi tega, torej, ker imajo tako v času gospodarske rasti, tako visoko stopnjo avtonomije, tako visoko stopnjo materialne dobrobiti, jaz mislim, da moramo reči, da niso izkoriščeni. Vsaj, tudi če bi lahko rekli, da so v tehničnem smislu izkoriščeni, niso izkoriščeni, kot o izkoriščanju ponovadi govorimo. Torej, da sistematično vsak dan čutijo osebno prisilo črpanja presežnega produkta iz njih, ki močno frustrira njihovo osnovno človeško potrebo po osebni avtonomiji in pa njihovo potrebo po materialni dobrobiti. In da, če niso izkoriščeni, pol jasno jih zelo težko postavimo v delavski razred.
No, ampak hkrati, ne me narobe razumeti, hkrati pa jaz mislim, da jih tudi ne moramo umestiti v kapitalistični razred. Zato, ker sami niso izkoriščevalci. Zelo težko je misliti, da bi bili zelo specializirani zdravniki, zelo specializirani inženiri in zelo specializirani odvetniki sami izkoriščevalci. Mislim, da moramo reči, da niso niti izkoriščevalci, niti izkoriščeni. Vsaj v času gospodarske rasti. Mislim, da bi v grobem bi lahko rekli za njih, da ne sodijo nikamor v razredno strukturo. Torej, da nimajo nobenega odnosa do izkoriščanja, kot sem rekel prej. Niti niso sami izkoriščevalci, niti ne kratijo osebne avtonomije in materialne dobrobiti drugim delavcem, tako kot to počnejo kapitalisti, menedžeri in nadzorniki, niti jim ni ta osebna avtonomija in materialna dobrobit kratena strani drugih akterjev. Tako da vsaj ne v času gospodarske rasti in vsaj ne na dovolj izrecen način, da bi lahko o kakršnikoli sistematičnosti in izrecnosti govorili. No, ampak kar pa je, in zdaj se približujem koncu, kar pa je pomembno za plačane profesionalce, je pa, da v času gospodarske krize se pa njihov položaj dokaj močno, vsaj v nekaterih primerih, poslabša oziroma spremeni, namreč takrat, torej v času gospodarske krize, pa niso več ti, sicer visoko specializirani odvetniki, akademiki in podobno, pa niso več tako relativno izolirani od konkurence na trgu delovne sile, kot so bili nekoč, in celo začnejo izgubljati svojo avtonomijo na delovnem mestu. Pomislite sam, kaj se je zadnji dve ali pa tri leta dogajali na Univerzi v Ljubljani, kako gotovo ne moramo reči, da je bila osebna avtonomija in materialna dobrobit kratena rektorjem in dekanom, ampak mislim pa, da lahko rečemo, da marsikateremu akademiku, marsikateremu profesorju, asistentu in podobno, ali pa o asistentih mogoče sploh ne bi tukaj govoril, no ampak gotovo marsikateremu izrednemu profesorju, docentom in podobno je bila pa kratena tako osebna avtonomija kot na sistematičen način, kot njihova materialna dobrobit, kot tudi niso bili več tako zelo izolirani od konkurence na trgu delovne sile, kot so v času velikih gospodarskih konjunktur in gospodarske rasti. Tako da jaz mislim, da vsaj v času gospodarske krize so tudi ti plačani profesionalci, rečemo jim, so ti plačani profesionalci začnejo biti v nekem odnosu do izkoriščanja in jaz mislim, da ne moramo temu odnosu do izkoriščanja reči nič drugega kot to, da je delavski odnos do izkoriščanja. Torej, vsaj v času gospodarskih kriz tudi razni profesori na univerzah in odvetniki v firmah in zdravniki v celo mogoče kakšnih elitnih bolnišnicah gotovo čutijo pritisk konkurence iz trga delovne sile in gotovo čutijo tudi napad na njihovo osebno avtonomijo in materialno dobrobit, ko se njihovi menedžeri, njihovi nadzorniki in njihovi včasih kapitalisti, v primeru profesorjev bolj market kapitalisti, gotovo pa menedžeri in nadzorniki, krčevito začnejo polaščati njihove avtonomije in dobrobiti v luči nižanja stroškov in marsikdaj maksimiranja profita. Ok, toliko torej glede teh treh najbolj problematičnih slojev, menedžerjev, plačanih profesionalcev in pa nadzornikov. Še nekaj slojev, v katerih je smiselno razmišljati, obstaja. En takšen sloj so gotovo samostojni podjetniki, pa še kdo, ampak mislim, da za to razpravo bi morali biti toliko dovolj. Vsi ostali delavci, torej jasno vsi modrovratniški delavci, pa tudi velik del belovratniških delavcev, raznih pisarniških delavcev in podobno. Skratka, vsi ostali, ki niso plačani profesionalci, menedžeri, kapitalisti ali pa nadzorniki, pa jasno sodijo v delavski razred. Zakaj? Zato, ker je njihova osebna potreba po avtonomiji in materialni dobrobiti sistematično kratena in zaradi tega, ker stalno izkušajo, na prisilen način izkušajo to izkušnje izkoriščanja, sami pa jasno niso izkoriščevalci. Ok, jaz bi pol tukaj zaključil.
še to zadnje srečanje. Če bi kdo kot vedno rad dodal karkoli ali pa polemiziral s tem, kar sem jaz zdaj povedal, ali še kakšno vprašanje postavil, komentar, komot imamo še pol ure časa ali pa še več, drugače pa bi se tem, ki ste ustrajali do konca, zelo lepo zahvalil, da ste do konca hodili na seminar. Naslednje leto ne vem, če bom imel isti seminar oziroma če ga bom imel, ne vem, če ga bom izvedel na isti način in ne glede na to, sploh ne vem, če ga bom imel na filozofski fakulteti, tako da če koga vsaj delno še zanima kaj podobnega, kot sem imel to leto, naslednje leto, lahko to zdaj na koncu pove ali pa pride potem do mene tam zuni, pa še kakšno na to rečemo. Drugač pa boste jasno tisti, ki spremljate aktivnosti IDS-a sproti tekom poletja obveščeni, če se bo kakšen podoben seminar jeseni začel izvajati prihodnje leto, če bom jaz nosilec tega seminarja oziroma kakšen seminar bom jaz imel, če kakršnega koli. Tako da še enkrat hvala, zdaj pa prosim, če ima še kdo kakšno vprašanje ali pa komentar, potem pa naslednjič ne hodati, ker smo tokrat zaključili. Ok, pa lahko zaključimo. Pa danes ni bilo nobenega seznama prisotnosti zaradi tega, ker sem to pozabil. Tako da, to je to.